Dober dan, dragi gledalci in gledalke, tisti, ki ste vedno z nami in pa tudi tisti, ki le občasno začutite naš lokalni utrip. Prepričana sem, da prav vsi niste mogli spregledati zametkov volilne nedelje, vendar volitve niso tema današnjega druženja, temveč občinska seja, ki je še zadnja v mandatu tega občinskega sveta. Čeprav zadnja tega mandatnega obdobja je bila tudi ta občinska seja po svoje zanimiva. Ob sprejemu dnevnega reda bil podan predlog za dopolnitev s točko obravnave prevzema internih črpališč v javno kanalizacijsko omrežje, kar pa se po glasovanju s 6 glasovi za in 7 proti ni zgodilo oziroma ni bilo uvrščeno v obravnavo. So pa svetniki in svetnice to druženje pričeli z elaboratom o oblikovanju cen izvajanja storitev, odvajanja in čiščenja komunalnih in padavinskih odpadnih voda, odstranjevanje blata, ki ga v imenu podjetja Energetika Maribor predstavil Tine Šalamon. Občina Miklavž ima z mariborsko občino sklenjeno pogodbo o uporabi storitev na centralni čistilni napravi. Obstoječa cena odstranjevanja blata je bila določena na podlagi predvidenih masnih tokov, ki pa so po kalkulaciji ugotovile nižjo porabo. Zato je občinski svet z veseljem potrdil, da bo od 1. novembra nižja cena. V tem zadnjem času res ni praksa, da bi zniževali cene javnih storitev, torej javnih služb. Vemo, zakaj ne, podražitev energentov, predvsem električne energije, kar je bistveno vplivalo na marsikatero javno službo. Danes smo imeli na sporedu oziroma obravnaj 5,7% znižanje enega dela segmenta cene odvajanja odpadnih voda. To je skrb za odpadno blato na sami centralni čistilni napravi. Tako da se v določenem segmentu cena odvajanja odpadnih voda torej znižuje. Na položnice ne bo to ne vem kako velika revolucija, ampak vseeno gre pa situacija v pozitivni smeri. Poslovno-finančni in letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem javnega medobčinskega stanovanjskega sklada Maribor za leto 2023 je bila prav tako točka dnevnega reda, ko je direktorica Irena Španinger predočila vse planirane aktivnosti, tako izvedbene kot finančne. Ravnateljica javnega zavoda Osnovna šola Miklavž Dušanka Mihalič-Mali je na občino kot ustanoviteljica naslovila predlog, da se presežek preteklih let, ki je za osnovnošolsko izobraževanje dobrih 20 000 evrov, razporedi delno za prenovo parketa v mali telovadnici, delno za nabavo pečice in plinskega kotla za šolsko kuhinjo, preostalih dobrih 8 000 evrov bo ostalo nerazporejenih. Za drugo obravnavo in potrditvijo smo v občini dobili še en odlok in sicer o načinu upravljanja lokalne gospodarske javne službe pomoči, oskrbe in namestitve zapuščenih živali v zavetišču. Na tej seji so se izvedle volitve elektorjev za volitve člana državnega sveta iz 3. volilne enote. Občinski svetniki so iz svojih vrst za elektorja predlagali Vladimirja Maksimoviča, Damirja Pekiča, Stanislava Petka in Egona Repnika. Na podlagi rezultata tajnih volitev, ki so ga izvedli na tej seji, pa bosta elektorja naše občine Stanislav Petek in Egon Repnik, katerih vplivnost glasu je pač takšna. Po mojem mnenju malo več kot nič, ne bomo rekli čisto nič, ampak zelo malo. Vemo, da na 5000 prebivalcev pripada občini en elektor, torej naši občini dva, med 38-imi, 23 prihaja iz mestne občine Maribor, tako da v bistvu tudi elektori iz te občine, naše mame, pravzaprav tukaj sosede, krojijo volitve v državni svet. Pomembno samo to, da kdorkoli je že v državnem svetu, zastopa interese lokalnih skupnosti. In verjamem, da kdorkoli bo izvoljen, bo zastopal tudi interese občine Miklavž, pa tudi v preteklosti je bila praksa takšna. Z tega razloga se mi zdi pomembno. Ni pomembno, koliko imajo moči občina Miklavž, pomembno je, da nekoga izvolimo, ki zastopa naše interese v Ljubljani. Zadnjič v tem mandatu pa tudi pobude in vprašanja niso manjkala. Boris Potrč je predlagal, da se tudi zaradi virusnih okužb uredi avtomatsko ali senzorsko prižiganje semaforja za prehod za pešce v križišču pri nekdani zadrugi v Miklavžu. Damir Pekič je izpostavil poziv, ki so ga v septembru na občino Miklavž naslovili stanovalci v ulici med Antoličičevo in ulico Kirbiševih, ki je že 20 let brez urejenega cestišča in niso prejeli nobenega odgovora. Vrsto let trajajočo problematiko tudi ni obravnaval na zadnji seji komunalni odbor, zato svetnik predlaga, da se do naslednje seje že novega mandata pripravi strokovno korektno gradivo z rešitvijo, kakšna bi naj bila prometna ureditev ulice, v kateri je sicer že vrsto let kanalizacija in tudi javna razsvetljava, asfaltne prevleke pa ni. Srečko Tačučka pa je zanimala rekonstrukcija Ptujske ceste v Miklavžu, pod katero je podpisana država.
Najbolj sveža in najbolj pozitivna informacija je, da nova vlada pozitivno gleda na te projekte, ki so vezane na kohezijo, ne glede na to, da je bilo podpisanih pogodb za kar nekaj, pravijo 100 milijonov evrov več, kot je bilo razpoložljivega denarja, torej mi ostajamo v igri tem kohezijskem dogovoru. Naslednje leto gre Ptujska definitivno v izvedbo, denar bo zagotovljen s sprejemom rebalansa letošnjega proračuna v parlamentu. Bolj pomembno se mi zdi, da imamo odobren denar iz Evrope, imamo odobren denar tudi iz našega proračuna, torej sprejete vse investicijske programe, tako da ni ovir, ko država samo še da podpis na sofinancersko pogodbo, da zadeva steče tudi v praksi. Tako se je torej zaključil štiriletni mandat tega občinskega sveta, če že ne vsi, pa vsaj večina, se je po odhodu iz občinske stavbe namenila volilni kampanji lokalnih volitev naproti. Kdo izmed njih bo vnovič sedel na občinski stol, bo prinesla volilna nedelja 20. novembra. Letalski center Maribor, ki svojim utripom in svojim dogajanjem bogati dogajanje v športnem letališču Skok že od leta 1953, je najstarejši slovenski motorni aeroklub. To leto je praznoval 95 let svojega delovanja, dogajanje tam pa smo ob jubilejnem oktobru pogledali tudi mi. Letalski center Maribor, ki smo si ga občani Miklavža, predvsem pa krajani Skok vzeli že kar za svojega, letos obeležuje visok jubilej, 95 let obstoja. Mi smo najstarejši aeroklub, pa ne samo v Sloveniji, na celotnem Balkanu. V bistvu. Tako da mi praznujemo 95 let, je pa res, da je celjski klub samo 5 let mlajši. Zasluge za ta jubilej si lahko lastimo tudi občani Miklavža, saj se je pred dobrimi 50 leti letalski center iz Tezna preselil na Skoke. Prav gotovo zasluga in vsa sreča, da so ga našli tukaj. Pravzaprav vemo, da ta južni del naše občine, predvsem kraj Skoke, v bistvu živi z tem športnim letališčem. Športno letališče tukaj že vse od malo po leto 1950. Tudi celotno obdobje občine Miklavž, tesna povezava letališča in občine v zadnjem času, tudi v turističnem smislu, tako da gre za res neko eminentno lokacijo, eminentno dejavnost, ki se odvija v naši občini in gotovo ima vso podporo. Sodelovanje z občino Miklavž je zgledno, zdaj nekaj nerodnosti v tem, da se nahajamo v dveh občinah, ne vidim, zato ker z obema sodelujemo vzorno in mislim, da je v tej pestrosti največji mik vsega skupaj. Zato so soboti 22. oktobra v prostorih letalskega centra namenili dan praznovanja. V dopoldanskih urah so pripravili dan odprtih vrat in priložnostno razstavo. Namen dne odprtih vrat je, da predstavimo našo dejavnost širši javnosti, da povabimo zainteresiranje za šolanje k nam, da jim predstavimo v bistvu, kaj počnemo. In da se mogoče vpišejo v letalsko šolo ali pa padalsko. V popoldanskih urah pa so pripravili slovesnost. Namenjena je bila predvsem druženju sedanjih in nekdanjih članov, ni pa manjkalo tudi povabljenih gostov. Zbrane je nagovoril predsednik letalskega centra Maribor Filip Tobias, ki je po odpeti zdravljici in uvodnih pozdravih predstavil pomembne zgodovinske mejnike nastanka in razvoja centra. O slednjem je spregovoril tudi najstarejši aktivni član kluba Franci Kralj. Za seboj ima namreč že 74 let aktivnega letenja in velja za pravo legendo letalstva ne samo v letalskem centru Maribor, ampak tudi v Sloveniji. Bomo posegla v moj začetek leta 1949, to je že kar nekaj let nazaj, če to zračunamo, je to polni 74 let. Če odsejemo od 95, pa vidimo, da dve tretjini tega obdobja sem jaz član tega letalskega centra. No, mi smo takrat gradili res na tovarištvo, na prijateljstvo. Drug drugemu pomagali. Ni bil problem, da si lahko šel, kar, če ne on rabo kako pomoči. Med drugim je poudaril, da sta solidarnost in medsebojna pomoč vrednoti, ki so oblikujeta vsako skupnost, tudi njihov letalski center. No, ta beseda je takrat nekaj veljala. To danes ne velja. Danes tega ne poznamo, zato ker je res egoizma vsak za sebe in misli, da je on tisti glavni, da lahko počne, kar hoče. Pa so to bile le dobronamirne besede, saj se klub ponaša z visoko stopnjo profesionalnosti in odgovornosti. Poleg šolanja pilotov in padalcev ponujajo panoramske polete, tandemske skoke, izvajajo obrambo proti toči, imajo pa tudi svoj letalski servis. Mi imamo pravila, po katerih se ravnamo, v bistvu od njih ne odstopamo, tako da naši učitelji
ki pač šolajo, so usposobljeni tako, kot to narekujejo pravila EASA. To je Evropska letalska agencija v bistvu za letalski promet in tu nekih odstopa ni. Imamo pa dve šoli, ki delujeta ultralahka in padalska na nacionalni ravni, tukaj predpisuje vse naša agencija za letalski promet. Tudi zato lahko na relativno majhnem prostoru sobiva toliko sekcij. Imamo 4 delujoče sekcije, 2 motorni, se pravi motorno kot generalno, v smislu generalne aviacije, ultralahko, sprej to so malo lažja letala iz novih teh kompozitnih materialov, potem jadralno sekcijo, ki leti brez pomoči motorja in pa padalsko sekcijo, v bistvu ta se neba dotakne samo na začetku, ko jih z motornimi letali prepeljemo do tja, potem pa se vržejo proti zemlji in od jadra do tja. Po zaključku slovesnosti je sledilo še neformalno druženje podprto s kulinaričnimi dobrotami. Prosvetno društvo Matej Bor iz Dobroc bo pomnilnik letošnje jeseni dodalo tudi otvoritev nove Borove koče. Ta bo dogajanje na Flančiču še posebno popestrila. Flančič v Dobrocah postopno dobiva dodatne vsebine in spreminja izgled, a Borova koča gotovo še ni zaključek ureditve tega vaškega prostora. Dobroški prosvetniki namreč ne počivajo. V zadnjih mesecih so tako bili pridni in delovni ter tako uredili Borovo kočo, ki so jo namenu predali z velikim dogodkom. Dan je za nas je res vesel dan, kaj ti je uspelo nam je nekaj, kar se lahko malo kdo pohvali. Pripravili smo kulturni program, otvoritev, potem pa vsekakor veselo druženje. Ob bogatem kulturnem dogajanju so se številni mudili ob in v Borovi koči ter tako začutili pridih preteklosti. Tudi sam čas od ideje do realizacije ni bil kratek. Ideja je stara že kar lepa leta. Idejo smo dobili od najstarejše hiše, ki je bila v vasi, od nekoč Pureve hiše, ki je stala čez ograjo, tam, kakor danes stoji Brunarica in je bila zadnja iz predstavnic Slamokrita in je bila lesena. Dobili smo idejo, ravno ta hiša nam je dala povod, da smo mi sploh začeli razmišljati o postavitvi te hiše. Borova koča ima posebno poslanstvo. Hišo smo postavili za uporabo društva. 2009 smo dobili iz občine Maribor sadiko Stare Trte, prvi v občini, kar smo bila zelo, zelo ponosni in imamo kar potem razne predvite skozi so leto. En del hiše pa služi kot shramba za naše stare stroje in priprave, da tudi naši zanamci vidijo, kako se nekoč, kaj se je uporabljalo nekoč in kako se je uporabljalo nekoč. Mimo vozeči in mimo idoči ob Kidričevi cesti so kar nekaj časa lahko spremljali in opazovali rast novega okolju prijaznega objekta. Naša ideja se je porodila že leta 2010. Takrat smo se preko Lastovke odločili in smo se prijavili za izgradnjo Špureve hiše. Ampak, ker bi društvo bi moglo zagotoviti ne vem koliko sredstev, je takrat bilo zavrnjeno in smo izpadli iz tega programa, ampak ideja je ostala živa. Do 2018 smo postavili prvi del, v katerem imamo shrambo za stare stroje in stvari. Nekaj nam je manjkalo, en vogal, kjer bi lahko društvo se usedlo, povabilo koga in pa tudi ljudje bi lahko malo pogledali, poklepetali in se poveselili. Tako da je leta 2020 dozorela ideja in smo preko sredstev, ki smo jih zaradi COVID-a nismo mogli določenih programov izvajati, smo potem se preko naše občine dogovorili, da bomo ta sredstva zadržali in bomo investirali v ta namen. Pa tudi sponzori so bili tisti, ki so priskočili na pomoč prosvetnikom in podprli njihovo delo. Delo, ki so se ga lotili kar sami. Pohvalno, da torej združujejo člane vešče različnih znanj. Naša hiša je res hiša naših pridnih delovnih rok. Naše zlati fantje so naredili čudež. Nikogar nismo uporabljali od nikakršnih mojstrov, mojstrov, ki bi nam pomagali. Vsi so naši prijatelji, ki so nam pomagali, predvsem pa zlati 4 fantje, 5 fantjev, ki so delali čudež, so spravili to tako daleč, da je to, kar vidite danes, sploh pripravljeno. Borova koča je tudi uradno s prerezom traku postala središče Flančiča, prosvetniki pa nosilci njegovega utripa.
po programu našem smo že imeli trgatev stare trte, martinovanja mi ne izvajamo posebej, ampak prva velika stvar, ki bo, bo pa božiček in vse, vse v okviru veselega decembra. Borovo kočo bomo torej občudovali in začutili v vseh letnih časih. Medgeneracijska srečanja bogatijo življenje tistih, ki so starejši, tistih, ki so srednjih let, predvsem pa tistih malih nadobudnežev, ki se šele učijo socialnih stikov. Eno takšnih srečanj je potekalo tudi pred domom upokojencev v Miklavžu, kjer je zadišalo tudi po kostanjih in po palačinkah. Jesenski čas kar kliče po jesenskih dobrotah, okolikor pa nimamo gobarskega talenta, pa je to vsekakor čas obilja kostanjevih piknikov, kjer se lahko posladkamo z njimi. Tradicionalni kostanjev piknik v organizaciji društva upokojencev Miklavž in vrtca Vrtiljak je dedke in babice med otroke privabil tudi to leto. Starši danes, današnji čas več nimajo toliko časa, niti pripravljati tega vsega skupne in pač se trudimo kot upokojenci, imamo več časa, da jih malo pogostimo, malo se združimo in čisto drugo vzdušje je med otroki in tudi odraslimi. Jaz mislim, da je to ena dobra gesta. Medgeneracijsko srečanje je že kot prejšnja leta potekalo pred domom upokojencev, kamor so se otroci s svojimi starimi starši in vzgojiteljicami podali peš. Poteka tako, da obvestimo dedka in babice z vabilom, potem se pričakajo dedke in babice pred vrtcem, in potem prevzamejo otroke, svoje vnuke in vnukinje in potem gremo do tega doma, kjer pripravi društvo pokojencev, pripravi kostanje in palačinke. Potem tukaj seveda otroci z veseljem pojedo palačinke in kostanje, potem pa se vrnemo nazaj v vrtec Vrtiljak. Na jesenske dobrote je nestrpno čakalo 125 otrok šestih skupin, ki so šteli od 3 do 6 let. Piknik poteka že 17. leto in je vedno dobro obiskan. Udeležila sem se že večkrat, ker imam tudi v šoli Miklavž vnukinjo Lano in že ona je hodila v ta vrtec in smo že navajeni tega tradicionalnega piknika, ki ga pač zdaj 2 leti ni bilo zaradi korone, tako od vseh ostalih prireditev za druženje. Zdi se mi zelo v redu, lepo, rada bi pohvalila vse organizatorje, vse tiste, ki pri tem sodelujejo, ker vem, zavedam se, da je to zelo veliko dela. Treba je vse pripraviti od klopi, od vsega. Posebno združen, ki se jih udeležujejo otroci v Miklavžu, je prav gotovo železna lokomotiva, ki obiskovalce s svojim dimom pozdravi že oddaleč. Ob njej gospod in gospa duh vsako leto neumorno pečeta palačinke, vsaj 125 letih, a verjetno jih je bilo še veliko več. To že mi pečemo enih 5-6 let sigurno, pa samo za otroke. Za vrtece pa za... In to tak pečemo, za hobe. Vse dobrote pa je treba tudi poplakniti z domačim zdravilnim čajem zeliščarske sekcije Društva Glog Miklavž. Pripravili smo za danes 18 litrov čaja, zelišče nekaj nabiramo v domačem okolju, nekaj pa tudi gremo izven našega okolja, tako da imamo zelišča nekaj na razpolago dovolj za celo leto kuhanja čaja. Organizacija takšnega piknika pa nikakor ni mači kašelj, pa čeprav je večina ustec zelo malih. Ja, tu nas zdaj pomaga cirka 10-15 ljudi, ne? In da to vkup spravimo, ne, s tem, da še smo prejšnje leta hodili sami nabirati, zdaj otroci pomagajo, pa starši prinesejo kostanje, da vse to, ker smo tudi starejši ljudje, ne morejo več po hribih tak laziti. Piknik je torej pospremilo krasno jesensko vreme in veliko pozitivnega in radostnega druženja med generacijami. Šolo zdravja svojo prepoznavno oranžno barvo in pa jutranje telovadbo promovira kar nekaj predstavnic nežnejšega spola iz Miklavža in iz Kok. Miklavška skupina se imenuje Magnolije in veselo so posadile tudi isto imenski grm.
Šola zdravja po vsej Sloveniji združuje ljudi z namenom izvajanja jutranje vadbe na prostem v vseh letnih časih. Tisoč gibov povezuje tudi miklavške žene, ki so skupini nadele ime Magnolije. Seveda izbira imena ni naključna. V preteklosti so namreč magnolije cvetele in krasile okolico številnih miklavških domov. Miklavške dame pa so jutranji vadbi pridale še zasaditev magnolije, ki bo skupino na svojstven način povezovala. Tako, že 2 leti smo ustanovili to skupino, potem smo iskali ustrezno ime, kolegica Mira je predlagala naj bo to magnolija in danes je gospa Kontrec nam vzgojila magnolijo in smo jo danes posadili, tako da smo ji zelo hvaležni za to. Ne? Ja, to šola zdravja, ki je v naši občini delovala, pa tudi na splošno pravzaprav po celi Sloveniji delovala že kar nekaj časa, se je prijela. Šola zdravja, v bistvu magnolije, sajenje dreves, ponazarja življenje, zdravje in se mi zdi, da kot neka simbolika tega delovanja tukaj je prav, da se posadi to drevo. Po drugi strani sem pa vesel, da ta šola zdravja, tako kot sem povedal, se je prijela, da bo to obstalo tudi vnaprej. Ne samo, da gre za krepitev zdravja žensk, predvsem tisti žensk v jeseni življenja, gre za tudi druženje, pravzaprav gre za združitev prijetnega z koristnim in želimo, da bi tako seveda tudi ostalo naprej. In gotovo, da bo. Magnolija bo še bolj povezovala, zasadila se je na točno določenem odbranem mestu, kjer je zazvenela tudi društvena himna. Je zato, ker tu izvajamo vsako jutro svoje vaje, od 7:30 do 8:45 imamo telovadbo, ne glede na vreme, sonce, dež, bilo kar je, mi smo od zunaj. Ne? Magnolija boste torej lepo skrbele za svojo magnolijo. Sigurno, da jo bomo negovale in pazle. Zasadite ob Miklavškem taborniškem domu so dobile družbo cvetoče grmne lepotice, ki pa je ob pomoči tako veščih vrtnarjev res ni bilo težko zasaditi. Predstavnica mnežnejšega spola sta pomoč izkazala tudi moška predstavnika. Jaz mislim, da je bilo rečeno, da je bela barva. Zdaj, kaj pa bo kemija napravila, pa bomo videli, ne? Ker živimo na podeželju, ne? Uživamo v tem, delamo, imamo vsaka svoje vrtičke in je bil majhen problem, mislim, sploh ni bil problem posaditi to magnolijo, ne? Drevo je simbol zdravja, česar se vse bolj zavedamo, tudi občina Miklavž se je to jesen lotila zasaditve dreves na različnih krajih. Drži. Tudi na občinskem svetu so bile pobude v tej smeri, da bi kot občina nekaj v smislu krepitve zdravja in pa promocije življenja in zdravja zasajevali drevesa. Letos smo naredili nek začetek, uvod v ta proces v skladu s finančnimi možnostmi še ob koncu letošnjega proračunskega leta. V prihodnje bomo to pobudo vsekako realizirali tudi širše, se bomo posvetovali tudi s krajevnimi sveti in če je to nekje smiselno, želeno, bomo vsekakor drevesa še sadili po naši občini. V bistvu vsako drevo prinaša nekaj dobrega, prinaša nekaj kisika dodatnega, nekaj življenja v sam kraj in absolutno podpiram to idejo in bomo s to idejo tudi nadaljevali. Tudi miklavške magnolije bodo nadaljevale jutranjo vadbo pri taborniškem domu ter ob tem budno spremljale rast oboževale cvetove njihove skupne lepotice. Oktobrski jesenski dnevi so podpori sončnih žarkov razlog za veliko srečanj in pa piknikov, ki jih pripravljajo naša društva. Društvo upokojencev Modra jesen Dravski dvor je te dni pripravilo tudi tradicionalno kostanjevo srečanje. Kostanji, ki že dišijo na vsakem koraku, so od dneh jeseni eden izmed najbolj zaželjenih razlogov za druženja. Kostanjev piknik je tisti, ki že kar 14 let upokojence iz Dravskega dvora povezuje z upokojenci iz Koga pri Ormožu. Tudi to jesen se 39 članov z avtobusom napotilo iz Prleških hribov na Dravsko-Polsko ravnino, da preživijo prijetno druženje s stanovskimi kolegi. Seveda seboj niso pozabili vzeti tisto, česar v vinorodnih krajih ne primankuje – kvalitetne rujne kapljice. Dravsko-dvorski upokojenci pa so v prijetni dobrodošlici poskrbeli, da je bilo kostanje v druženje kvalitetno še v drugih zadevah. Poleg nagovorov so društvo upokojencev Zarja iz Koga izročili spominsko darilo ob 10. obletnici uradnega pobratenja obeh društev. Šlo je za sliko domačega ustvarjalca Bernarda Polenika, ki je naslikal cerkvico v Kogu skupaj z društvenimi prostori pobratenih prijateljev. Izredno presenečeni so bili gosti ob tem, prehvaliti pa niso mogli tudi dobrot, ki so jih pripravili gostitelji.
Tradicionalna kisla juha je poskrbela za prvo okrepčilo, s pripravo dobrot na žaru so se potrudili Milan, Poldi, Fredi in Justin. O sladkih dobrotah, ki so jih pripravile dravskodvorske gospodinje, pa tako ni za izgubljati besed. Ker so kostanji osrednja nit piknika, tudi slednji niso manjkali. Prijetno druženje je bilo še prijetnejše ob glasbeni spremljavi. Po besedah predsednice Društva pokojencev Modra jesen Dravski dvor Milene Zelenik je kostanjev piknik izredno uspel. Med drugim ga je zaznamoval rekordni obisk doslej. Še posebej vesela je bila ob ugotovitvi, da se ga je udeležilo kar 81 domačih upokojencev. Slednji so na tem sobotnem druženju že kovali načrte o letovanju v Izolo, na katerem uživajo prav v teh dneh. V četrtek ob 20. uri pa si lahko pogledate našo pogovorno oddajo Večerni pomenek. Tokrat bomo v njej gostili podjetje Motonautika d.o.o. oziroma Zakonca Resnik. Ta bosta govorila o samih začetkih podjetja in pa tudi o perspektivi za prihodnost. Tokrat pa si poglejmo kratek izsek. Skupaj z možem torej gradita uspešno podjetniško zgodbo. Prepričana sem, da tudi skupaj pridata neko dodano vrednost letnim rezultatom, pa vendarle pričniva na začetku. Mož vam je gotovo podal pooblastila, da nam tudi o tem kaj nekaj poveste. Torej, kakšni so bili začetki podjetja Motonautika? Ja, sigurno. Njegovi začetki so se začeli že leta 2004, prvotno z samo servisno dejavnostjo. Potem se je ta dopolnila leta 2008 z prodajno-servisnim centrom, kateri zdaj stoji v Miklavža na Dravskem polju. Tam smo začeli z predstavitvijo prodaje in servisa, torej motornih koles, štirikolesnikov, motornih sani. Pozneje smo pa to v sklopu nekih 2-3 let dopolnili tudi z plovili, kar je dan danes skoraj naša prvotna dejavnost oziroma najobsežnejša dejavnost, ki jo upravljamo. Torej, samo podjetje na začetku ni imelo sedeža v Miklavžu, ne, čeprav razumemo? Ne, ne. Sami začetki so se kot v podobnih drugih zgodbah začeli doma v garaži. To je bilo v Framo pri Mariboru. Tako da pozneje pa seveda primankovalo prostora in vsega ostalega in je bilo potrebno poiskati neko dolgoročnejšo rešitev. Sicer takrat se še ni vedelo, da bo iz tega nastala takšna zgodba, kot je danes, saj glede velikosti kvadrature, da bo potrebe takšne, kot so, ampak šli smo korak za korakom. V četrtek ob 20. uri vas torej vabimo v našo družbo ob oddaji Večerni pomenek. S tem pa se naša današnja oddaja tudi zaključuje. Bodite lepo in naj bo sreča na vaši strani. Pa nasvidenje.